roko v roki z nevladnimi organizacijami za boljše zdravje ljudi. Zdravo, družba! Sem profesor Lečnik in bom vaš vodič na poti boljšega zdravja ljudi. Kot družba smo lahko bolj zdravi, uspešni in pravični le, če se zavedamo, da poleg nas samih za naše zdravje skrbijo 3 sektorji. Zasebni, javni in civilni. Oglejmo si jih na primeru. Zasebni sektor zgradi hišo in jo uredi za bivanje. Javni sektor poskrbi za cesto, šolo, zdravstveni dom. V civilnem sektorju pa imajo odločilno vlogo nevladne organizacije, ki skrbijo za dobrobit družbe v smislu skrbi za vsakega posameznika in so hkrati vezivo med državljani in državo. Ena od njih upravlja dnevni center v naši soseski. Z roko v roki z nevladnimi organizacijami za boljše zdravje ljudi. Zdravo, družba! Prednosti nevladnih organizacij so neodvisnost, neprofitnost, prostovoljnost in inovativnost. Ker niso omejene le na eno področje delovanja, lahko izvajajo interdisciplinarne programe ter se lahko hitreje in jasneje odzivajo na nove družbene probleme. Predstavljajmo si skrajni primer osebe, ki doživi prometno nesrečo in se mora soočiti z gibalno oviranostjo, ob tem pa se pojavijo tudi duševne stiske in težave. Lana je bila zdravljena v bolnišnici, opravila je rehabilitacijo, bila pri psihiatru ter nato odpuščena domov. Sama je poiskala še dodatno pomoč pri zasebnikih, a je ugotovila, da si tega ne more privoščiti. Nevladna organizacija lahko s svojimi sodelavci in prostovoljci pomaga Lani pri razreševanju stisk in ponovni vključitvi v družbo. Z roko v roki z nevladnimi organizacijami za boljše zdravje ljudi. Zdravo, družba! Na področju javnega zdravja nevladne organizacije skrbijo za preprečevanje bolezni, krepitev zdravja, zagovorništvo, osveščanje ter destigmatizacijo. Njihov obstoj je neprecenljiv. So nadaljevanje in dopolnitev oskrbe javnih in zasebnih institucij, še posebej za najbolj ranljive skupine, kot so na primer starostniki, brezdomci, pomoči potrebni otroci, kronični bolniki, osebe s težavami v duševnem zdravju, gibalno ovirani in vsi drugi, ki so se tako ali drugače znašli v stiski. Svoje poslanstvo lahko uresničujejo zahvaljujoč nesebični pomoči številnih prostovoljcev in prostovoljk. Z roko v roki z nevladnimi organizacijami za boljše zdravje ljudi. Zdravo, družba! Na Nacionalnem inštitutu za javno zdravje z nevladnimi organizacijami na področju zdravja na skupnih srečanjih izmenjujemo znanje in izkušnje. Skupaj lahko oblikujemo bolj inovativne in učinkovite programe in ukrepe. Nato pa na Nacionalnem inštitutu za javno zdravje z analizo podatkov o zdravstvenih kazalnikih ugotavljamo učinkovitost ukrepov in programov. Konec koncev imamo oboji skupni cilj: dobro zdravje vseh in s tem polnovredno življenje vsakega posameznika v družbi.